so seven. Na listi že ogoče si zapisano vse, kar potrebujete. Ilnica, ilnica, ilnica na steni, ovej. Kdo ima najvišji nivou? Kdo se vi zapečil? Zvončki v roki kliče, kurente. Potrebno se znači natiša, a to bomo odpravili. En Ludvik, čemu gledaš na steno in udarjaš po zarudelem usnu? Izbica, izbica na steni, povej, to je ima najvišji tabu. Na zvonik ga bo besil, na zvonik. Laufari, laufari so tu. Hej, Ludvik, hej, Ludvik. Hej, Ludvik, hej, Ludvik. Na listih je ogotiti zapisano vse, kar me trebujete. Vesel in vesel, tako je tudi prav, tako se pišejo zapisniki. Zdaj imaš priložnost, povej preden zapisniki območi. Hej, ljudi.